pravkar poteka skupščina Perutnine Ptuj. Po napovedih ne bi mali delničari izkušali preprečiti izglasovanje razrešnice upravi pod vodstvom Romana Glaserja in nadzornemu svetu družbe. S tem bodo skušali pri drugih lastnikih preveriti, če nadzorniki in uprava še uživajo njihovo podporo. Tudi letos Perutnina Ptuj ne predvideva izplačila dividend, kar naj bi delničarjem obljubila že pred dvema letoma. Zato mali delničari skupščini predlagajo, da se od bilančnega dobička za leto 2011, ta znaša 4,8 milijona evrov, za izplačilo dividend nameni 1,6 milijona. Bruto dividenda bi tako znašala 28 centov. Uprava Perutnine Ptuj pa predlaga, da bilančni dobiček za lani ostane nerazporejen. Delavci cestnega podjetja Ljubljana tudi danes stavkajo. Popoldne naj bi se sestali z vodstvom podjetja in se dogovorili, kako naprej. Delavci so stavko prelagali že od 9. avgusta, saj jim je vodstvo vsakič znova zagotovilo, da bo poravnalo julijske plače in ostale obveznosti do delavcev. Zaposlene v družbi, med katerimi so nekateri dobili obvestila, da so zaradi pomankanja dela do nadaljnega na čakanju, skrbi tudi usoda podjetja in kakšne načrte ima z družbo večinski lastnik CPL Ranko Mimović. V Sloveniji so se cene življenjskih potrebščin avgusta v primerjavi z julijem v povprečju zvišale za 0,7%, medtem ko so se cene na letni ravni zvišale za skoraj 3%. Avgusta so se najbolj podražili naftni derivati, predšolska vzgoja in počitnice. Bruto domači proizvod pa se je v letošnjem drugem četrtletju v primerjavi z enakim četrtletjem lani realno zmanjšal za 3,2%. Od jutri bodo nižje kazni za nekatere prometne prekrške. Državni zbor je namreč pred počitnicami sprejel novelo zakona o varnosti cestnega prometa, ki znižuje nekatere kazni, predvsem za majhne prekoračitve hitrosti. Kazni za vožnjo pod vplivom alkohola in ostale večje prekrške pa ostajajo nespremenjene. Današnji žreb v Monte Carlo je odločil, da bodo nasprotniki mariborskih nogometašev v Evropski ligi angleški Tottenham, grški Panathinaikos in italijanski Lazio. Mariborski nogometaši se bodo borili za prvi dve mesti v skupini J, ki vodita v nadaljevanje tekmovanja. Potem, ko sta prvi dan paraolimpijskih iger tekmovališča v Londonu preizkusili le dve slovenski namiznoteniški igralki, se danes Slovenci merijo v strelstvu, namiznem tenisu, plavanju in atletiki. Na atletskem stadionu bosta dve odločitvi slovensko udeležbo. Za olimpijska mesta se že bori Jožef Lereu Metu Kija, zvečer pa Henrika Planka čaka še suvanje krogle. Prvič bo olimpijski plavalni center preizkusil tudi plavalec Darko Đurić, ki nastopa na 50 metrov prosto. Jutri bo po večjem delu države oblačno, občasno bo deževalo, več dežja bo predvidoma v vzhodni polovici države. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 15, najvišje dnevne do 19, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi padavinami, deloma nevihtami. V severovzhodni Sloveniji bo po večini suho. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Mariborski azil je dobil novo vodjo, bivša veterinarka pa je novinarjem pojasnila razloge za odpoved. Mariborski očesni oddelek je s pomočjo donacije bogatejši za novo sodobno aparaturo. Učenci petih katoliških glasbenih šol so na oder postavili muzikal My Fair Lady. Budite z nami ob 18.